Živijo, dobrodošli spet na kanalu V naravo, jaz sem Peter in danes se nahajamo v Tolminu. Plan je ena krožna tura na Tolminski kuk. Plan imam goriti uspet se tudi skozi Tolminska korita, pa eno krožno turo narediti. Tura je kar taka lepa, celodnevna, obeta se nam ful lep dan, razgledi. Ful bomo šli čez lepe kraje, take odmaknjene, umirjene, tako da jaz kar veliko pričakujem od tele ture, tako da gremo. Za začetek sem parkiral na telih brezplačnih parkiriščih tlele ob koncu Tolmina. Zdaj sem v sprehodu do Tolminskih korit, pa naprej. Taki luštni, prijetni potki sem prišel do Tolminskih korit, sicer je zdaj še prenavljaj, ampak pa bo zelo luštna potka, ali pa tudi že bila. Zdaj pa da vidimo, če je tole že odprt. Evo, pa smo noter. Zdaj v zadnjih dneh je bilo kar precej dežja, tako da mi gospa rekla na kasi, da je ta najlepši del korit je zdaj zaprt, sicer ga sanira, ker naj bi se par dni nazaj so imeli en podor spet, tako da bom videl, če bom šel lahko tudi na najlepši del korit, če ne pa pridem še pogledat sem na Tolmin, pa ja ni tako daleč. Tole je pa največje sotočje v koritih, pa ne v Sloveniji ali celo v Evropi. Kaj lepo, a? Takole, če pridete zjutraj že takoj ob 8, imate tudi luksus, da ste sami tle. Je pa tole, tukaj kaj sotočje, to je najnižji del Triglavskega narodnega parka. In do sem sega Triglavski narodni park, no. Evo, tole je pa ta najlepši del korit in tudi najglobji. Tukaj gor bomo videli tudi Čov most, pol za nazaj se bom čez njega sprehodil, je tudi pogled dol je prav impresiven, zastrašujoč. Evo ga. Kaj pa to? Kakšne mogočne skale so to. Je pa drugače tukaj znotraj korit, ne vem točno kje je tlele zdajle, mislim da tukaj piše, je topel izvir in tukaj nekje preteče termalni izvir, evo, točno tako. Si lahko takole preberete, tamle vam pa preteče. Tukaj se pa v bistvu naš sprehod skozi Tolminska, korita Tolminke konča, pa gremo pa še v njen pritok pogledati. Tukaj je tudi pristna soška postrv še prisotna. Tale pritok je pa Zadlaščica. Pa gremo še na panoramski most pogledati. Tukaj naprej drugače se lahko pride do Tolmina. In gre se lahko, ne vem, pridete iz Tolmina po un stran, pa se pa tle krožno nazaj dela. Tukaj naprej bomo šli Medvedovo glavo pogledati. Tole je pa najnižja točka TNP-ja.
Evo ga, tu pa še medvedja glava. Še ena od znamenitosti tlele. Bomo šli še nad glavo gor pogledati. Takele klopc za užitek in počivanje imate tlele v koritih res velik. Evo, medvedja glava še tudi gor. Prav fascinantno, res kot to narava naredi. Kakšne globine, kakšne skale. Ja, glede na to, da imam še kar nekaj poti pred sabo, sem tale korita bolj preletel, ampak se v bistvu bil štart tak namen. Tako da enkrat naslednjič bom pa prišel korita malo bolj, tudi malo lepš posnetno pa. Ampak predvsem pridite jih pogledati, ko živo je čist nekaj drugega. Evo, pa smo ven s korit. Tamle dole hudičev most, tako da lahko krožno turo skozi korita dole zaključite. Jaz grem pa gor. Za Danteve jamo je tukaj pa tudi markirana pot naprej, tako da gremo tukaj, oziroma Danteve jama je tamle, bom pol za nazaj pogledal. Tukaj pa za Čadrk, pa naprej gor proti planini Razor. Tukaj pa kar lepo zaraščena pot. Bom po mojem da poln klopov. Prišel sem na cesto in takoj, ko sem prišel na cesto, je spet razpotje. Dol nameravam po tej prijeti, gor mislim iti pa tlele, no. Pa bomo videli, kako se bo šlo. Drugače sem prvič tle. Evo ga Tmin, pa Tolminski grad, pa Tminski. Tukaj zate je mrzel vrh, tamle gor se pa vidi planina, pa bom napisal kaj za ena, sem pozabil. Ampak če greste od Javorce gor na mrzli vrh, greste čez to planino. Drugače sem pa zdaj, sem že na lepi Molateri. Tole je dolina Zadlaščice, pa vasice okoli Čadrga. Jaz grem pa tamle, pa pol se tle po grebenu gor. Celo kemping ima tle gor. Ali je bolj glamping, niti ne vem, ampak razgled ima je super. Tole verjetno nakazuje, da prihajam proti eni planini, drugače pa pot se pa tukaj kar lepo vzpenja. Tako da se kar zadihaš. Spet razgledišče. Tole pa moram prav pogledati, kaj je tole. Mislim, da je nekaj za avstro-ogrske vojake. Drugače smo pa 693 metrov visok. Čeprav te hribi, se pravi Tolminski kuk, pa tle okoli niso ne vem koliko visoki, tam okoli 1100 je Tolminski kuk, kaj je najvišji v južnih bohinjskih, v grebenu južnih bohinjskih gora. Pa je štart zelo nizko, ne. Štartamo pod 200 metri, mislim, da je tamle v koritih, da je pod 200 in se naredi kar okoli 2000 metrov do vrha. To je več kot do Triglava, ker na Triglav iz vrat ali pa iz kota, ne, oziroma iz krme. Od tega razgledišča oziroma od križa naprej je pa kar precej oviratlona. Pot se tudi precej slabš vid, manj shojena, pa veliko podrtih dreves je. Tukaj po moje planina Razor, Tolminski kuk mora biti pa takole gor nekje. No, to je pa pogled proti Krnu, oziroma Krnskemu pogorju. Tole je mrzli vrh.
Mileševa Preža. Sem pa zgleda prišel na ene pašnike. V kakšnem lepem grebenu grem, a? Še malo razgleda. Glede na to, na sosednje vrhove, bi že mogel biti na 1000 metrov. Tole pa po mojem so okole pripeljali gor za tale pašnik, graditi pa po mojem s helikopterjem to. No evo, to sem pa nad Čadrg, je tlele spodaj. Bom dal desno gor, ko sem turo delal, sem tle čez sem prišel v Čadrg, pa pol dol proti Javorci, ki pa tamle dol. Kaj desno je izvir Tolminke, gor se gre pa proti Krnu. Postavljanje tele ograje pa kar del. Na tej višini. Sem pa brez dostopa, ne, da moraš se tlele ročno delati. Sem se pa malo ustavil, da malo zdiham, ne. Pa se malo še uživam v razgledu, ampak je toliko muh, ne vem, če jih kaj vidite okoli, ampak bomo kar hitro naprej. Plezajo klopi. Si pa lahko predstavljate, če je mokra trava, kako imamo čevlji noter. Da se pa sonce skril za oblake oziroma za meglo, v gozd sem prišel, kar tema ratala je, ampak je ful lep gozd. Prihajamo pa zdaj počasi na planine pod Tolminskim Igovc. To je gora, znotraj katere je najdaljša jama v Sloveniji. Sistem jam je dolg več kot, mislim, da 45 km, kar je skoraj dvakrat več kot druga najdaljša jama v Sloveniji. In je v bistvu prepredena cela gora, k en sir preluknjen. Mislim, da tolminski sir da ni toliko preluknjen, ampak še ne Emmentaler bi pa bil. Po dolgem času znaki civilizacije. Tole me pa zelo spominja na kakšno mulatjero in ni dvakrat za reči, da so jih tudi tlele delali, ker tam, ko sem prej Mrzli vrh snemal, ne, pa Javorc dol, gor na Mrzlem vrhu je bila prav fronta skoraj 3 leta, pač se niso premaknili, so se gledali na ene 10-20 metrov in to je bilo to. Tako da po mojem, da so tudi tlele bili kaj dejavni vojaki. No, tole po moje da Migovc. Tole pa zdaj prihajam na planino na Kalu. Tole je sigurno mulatjera sem na gor, ker tudi pol se tukaj nadaljuje proti Krnu. Mulatjera, ki sem 2 leti nazaj, let pa pol nazaj sem šel, pa dal tudi desno gor, 3-dnevno turo. Tole pa pogled proti Krnskemu pogorju, ki pa žal v oblakih. Kako neznačilno, ne. Tukaj dol je izvir Tolminke, muhe mi malo nagajajo. Tamle gor je planina, bom napisal, najbolj pravljična planina od vseh, kar sem do zdaj bil. Pogled proti Tolminu bom pa še malo kasneje pokazal. Malo sem imel v planu, da bi tukaj postank naredil, ampak je toliko nerealno veliko muh, da bom kar malo višji šel. Tam gor je pa še Tolminski Migovc, pa tudi pol se gre na Kuk naprej. Megla se je malo spustila, tako da sem zdaj videl, kakšna je situacija v megli noter. Zaenkrat je ful soparno,
In muh je, se mi zdi, da pa vedno več. Prav neverjetno. Pokrajina se počasi spreminja. Vedno več kamnov, manj trave, ruševja. Spodaj se pa Tolminko sliši prav lepo. Kako je zanimivo, tlele v megli sploh se nič ni temperatura spremenila. Čisto brez veter je prav toplo. Sem pa, kot ste videli, malo pojedel. Mogoče informacija, za tole turo sem si vzel 3 banane pa 3 zavitke datlov. Odlično seveda. Mislim, da imel zadosti. Tole pa razpotje, kjer gre desno za Migavc, naprej pa za Kuk. Se ni tako slabo, kakor sem mislil. Pa še zmeraj malo upam, da je na bohinjsko stran, da bo razgledno. Ker ponovadi so sam megle, sem tlele iz primorskega konca gor. Prav hudo je, ful lepo vrh. Evo, dobrodošli na Tolminskem v Migavcu. Zdaj se je pa prav zabil vse, ne. Tako da razgledamo glih na par metrov. Stalo je pa, ko bi mlek gledal. Sem pa zdaj enega gospoda srečal. Ima pa tudi plan naprej podoben kot jaz, tako da bom verjetno še kaj ujel. Ja, nič, še enkrat bo treba sem prijetni, okej. Smo pa na višini, mislim, 1891 metrov. Tolminski Kuk je pa 2085, nekaj tasga. Tako da, malo spona še čakam, ampak večino smo pa že naredili. Ja, vsaj toliko se je razkadil, da se malo vidi. Neč gremo srečo probat na Kuka. Ful je lepo tle. Sem že bil tle, sicer nisem tle hodil, ampak na Tolminskem Kuku sem že bil. Piško pa se nič ne spomnim teh podov oziroma tega planotazga dela. Kako to človek hitro pozab. Sem pa hotel reči, tukaj lepot, ja, vidno je lepo, pa možici so markirane, pa bolj tako no. Tole pa Kuk. Tukaj po teh travnikih se pa pol pot kar malo zgubi, tako da je treba malo pol naravne prehode iskati, pa sem pa kakšnega možica vid. Pa prav Kuk prav tak mogočen zgleda. Zdaj sem razmišljal, kako se tega ne spomnim, pa tako lepo je. In sem prišel od tega, da tudi takrat, ko so šla z Lukatom tle po grebenu, je bila tudi ta stran v megli, una po soncu, tako da nisem mogel videti. Telih zadnjih 100-150 metrov je pa kar se spet ugreješ, tudi če je mraz. No, nekaj malega se vidno, kar res malega. Vse se bo malo odprl, sigurno kaj. Tole dol, ko se vidi, je dolina Triglavskih jezer. Drugače pa dobrodošli na prvaku bohinjsko-tolminskega grebena. Na severu pa še kar nekaj snega. Evo, vse se odpre na hitrico. Tako dol je Bohinjsko jezero. Takole, Komna je tamle, Koča pod Bogatinom je tle. Zadnjič nas je pa Maja pelala, ene 2 videa nazaj, bom dal desno gor, tamle na balkon, razgled na Črno jezero. Pa pole gor je Pršivc, smo bili tudi takrat, ja, to sem rekel, dolina Triglavskih jezer, najvišje Zelnarca, pa to je lepo špičje, Triglav je po oblakih, tisto je pokluka.
Kva je dobro. Ne, ja, Pokljuka je, to vse je Pokljuka. Tam se vidi Oskovnica. Pa nagrada, še sonček posel, razgled, piha nič. A Lešek je božga. Lešek je še boljši razgled, ampak to je to. Zdaj pa težko odločitev, bi levega ali bi desnega. Ne, oba ne bom. Evo, Primorska je takale, Gorenjska pa takale. Evo, gor na vrh so spet z gospodom Evgenom, gospod, ki sem ga prej omenil, sva me ujel, pa sva gor poklepetala. Zdaj pa pičim naprej. Tlele naprej je še zeleni vrh, ali pa zeleni rob, ne vem, mislim, ali zeleni vrh. Poj pa Podrta gora, sem na Podrto gora, po mojem, da nam lezu. Bom pa eno anekdoto o Podrti gori malo kasneje povedal. Takrat, ko sva bila z Lukatom tlele, sva tukaj dol šla in sva iskala bližnjico do koče pod Bogatinom. Našla sva pot, mislim, sva dokaj prišla, ampak ne vem pa, če je bila bližnjica. Dobrodošli še na zelenem vrhu. Ni težko ugotoviti, zakaj se tako imenuje, ne? Tisle je pa Podrta gora. Pa Tolminski kuk. Zdaj pa še lepše. Še lepše odprt. No, pa se vsem splačal prijeti. No, to pa nazadnje, ko sem bil tle, oziroma edinič, ko sem bil tle, nisva tega brezna videla. To je čist malo pod zelenim vrhom. Tole pa še konkretna fleha snega. Kar par metrov. Mora biti 10 metrov debela. Evo, zdajle sem nekje pod Podrto goro in anekdota oziroma pravljica ali karkoli že. Podrta gora ne bi imela včasih svojega zmaja in ne bi bila visoka toliko kot Triglav. In je ta zmaj hotel, da bi bila višja kot Triglav in da bi bila Podrta gora ta glavna. In je gor kamne nosil, da bi bila višja kot Triglav in pa se je vse to skup podrl in tudi zmaja pod sabo pokopal. In baje, da na unstru na bohinjski strani, če si tih spodaj pa poslušaš, da ga še zmer slišaš spod pod skalami. Tako nekako. Če sem pa kaj narobe povedal, pa popravite spod v komentarju. Ja, tisti, ki me redno spremljate, veste, da sem ene 2 meseca nazaj, ali pa že več, verjetno že 3, situacija malo s kamerico svojo in
da sem je dal pol na servis v glavnem in je še zmeraj nismo zrihtali tega, ampak kot kaže bo zdaj v roku enega tedna se to zrihtali. Tako da še enkrat se bi ful zahvalil Saši pa Boštjanu od Mikrozelena Šebenik, če imate radi te mikrorastlince za dekoracijo ali pa za kakšen priboljšek ali pa take stvari za solato, pejte na mikrozeleni.si. Res ful hvala, zdaj imam že tole kamerco, že 2 meseca pa pol imam v renti. Zato so prijatelji, evo. Malo pogledam nazaj. Evo ga, Bohinjsko jezero pa Tolmin. Glede na razmere mi je kar žal, da gremo na to stran, ampak dol pa Soča čaka. Pogled nazaj, pa pogled naprej. Tukaj bi šel lahko po bližji poti v Tolmin, ampak bom jaz tlele kar tole pot levo obral, pa še planino Razor obiskal. Še čist malo pa bom pod meglo. Kakšna skala. Se že od prejšnjic spomnim. Evo ga, pa sem pod meglo. No, če bi bilo lepo vreme, bi šel tudi na vrh na Škrbino. To je tam na sedlu, kjer sem dol jezero posnel. Tam bi šel sam naprej po grebenu, pa bi pol tukaj zdaj na tem razpotju bi se priključil poti, na kateri sem. Tako tukaj se da ful enih variant, daljših, krajših narediti. Mi je všeč. Tole pa planina. Razor. Škoda, ko vam ne morem še tega vonja prinesti, prav diši po rožcah. Pogled nazaj ni pa nič lep, Zdaj pa pogled naprej tukaj lepši. Evo, pa sem tle. Tukaj pa probal za malo štroma nafehtati. Tale kamer že malo prazna. Tukaj gor je drugače bivak, ampak oče je zdaj že od 1. junija je redno odprta oziroma skozi odprta. Ful dobrodošli. Zdajle sem tlele tudi, so mi malo spet kamerco nafilali, pa malo smo poklepetali, ful v redu ljudje, tako da res prelete tukaj dol, do sem gor sploh ni daleč, se lahko tukaj do planine Kuk z avtom gor pripeleš, pa imaš pa tlele v bistvu sprehoda, pa sem 1 urca približno, pa še tam malo višje skočiš. Evo ga, Markacije in Tolminske ravne so tamle dol in gremo. Koliko je dobra pot, te molatere, toliko so mi všeči, in za gor in za dol, prav dobre so. Zdajle pa ena stvar, kar ko mi čakam je, da dam tele mokre superge dol, sicer moje so se že kar posušile. Druga stvar je pa, prav sanjam zdajle, da se vržem noter na Sotočju, čeprav vem, da je mrzla, ampak toliko sem slan, ker je bilo res tako soparan in sem švical kanalce. Zdaj, če se ne motim, so tole Tolminske ravne, tako da mi je prav ugan, kako bom zdaj kaj prišel, ker sem na drugi strani doline.
Tukaj mi je gospa rekla, da je še ena krajša pot, pa ne vem, kje so cepila, sem zgrešil. Bolj strma, tle, ko sem šel 50, pa malo tera. Evo ga, tole sem pa komaj čakal. Kakšen lep pogled, vsi te gozdovi. No, tole so pa Tolminske ravne. Let pa pol nazaj, ko sem šel gor čez planino Razor, mi je en gospod rekel, da tukajle v Ravnah, da je bilo največ ljudi, okoli 70, v najboljših časih. Zdaj jih je pa samo še ene par in sem zdajle eno gospo tale na njivi na vrtu zahaklu in sem preveril, če to drži. In je res, je rekel, da je več kot 70 ljudi bilo, zdaj jih je pa samo še 5. Da vas počasi izumira. Tukaj je pa drugače tudi izhodišče, pa greste lahko na ture, do sem gor se pripeljete, pa skočite, kamor vam srce poželi. Kaj pa to? 2 mareli ob cesti. Pišu, če bi šel domov danes, bi prav za večerjo vzel. Še urca pa pol do Tmina. Tukaj se je zdaj malo vlekel. Evo. Ko so razrili. Tole je bila tudi skoraj sigurno molotera. Luštna je. Po ene 20 minutkah sem pa spet na cesti. Tele se pa ziher niso fuzbale igrali, ko so bili mehki, ali pa košarke. Tlele pa če žoga šla, je šla do podna. Kakšen zid, oziroma škarpa. Kje so včasih živeli, ali pa je bil to mlin, čeprav kar velika hiša za mlin. Tale pa zdaj že pridobiva na vrednosti. Tukaj tak sonček, oblaki gor pa še kar vztrajajo. Koliko je podrtega dreve na drugi strani. Tole me pa močno spominja na cesto proti Javorci. Isto je. Gremo tle dol. Je pa res tukajle, zdaj, ko sem šel dol po cest, koliko je enih zapuščenih hiš in kar škoda. Ampak ja, tukaj življenje sigurno ni potica. Se treba kar potruditi, da preživiš.
Oho, po dolgem cajtu zagledal Tolmin in moj cilj. Še malo. Kakšen lep pogled na Tolmin, a? No, tole pa pomeni, da je krog zaključen, oziroma da sem tlele že bil. Da gremo dol še pogledat Dolg od zjutraj. Tole jamo, kva je že Dantejevo jamo. Pa še Hudičev most, ne. Pa da vidimo, kje je Dante Alighieri dobil svoj navdih. Nič ne bomo kaj dosti videli. No, te mreže, par let nazaj, ko sem bil tle, še ni bilo. Zdajle pa polno Japončkov že tle. Kar globoko dol, a? Še skozi malo tunelčka. Ja, dolga je bila tale, dolga. Zelo vesel sem, da sem pri avtu, še bolj vesel sem, pa da grem zdajle na Sotočje se malo notri vršiti. Pa zaključek naredimo. Ja, nimam kaj dosti za reči. Sam lahko rečem fantastično. Tole je bila pa še pika na i. Tukaj se pejte, ko se boste prišli kopat, se v Sočo vršite, zato ker je sicer čudno slišati, ampak je manj mrzla kot Tolminka. Kar precej manj mrzla. Statistika ture bo dol. Fantastična narava, od korit, planin, vsega, res top. Škoda za razglede, ampak tako kot pravim, še en razlog več, da še enkrat pridem. To je to. Tehnično tura popolnoma nezahtevna, je pa fizično, je pa tole bila kar orangtura, ampak se da skrajšati. Ali greste gor na ravne, ali tako kot sem rekel, greste na planino Kuk, kakorkoli, ali pa tudi, če greste kam drugam. Važno je, da greste, ne? Pa da se imate lepo, se malo nadihate, uživate,
ptičke poslušate. To je to. Kmalu se vidimo, imejte lep dan še naprej, pa čau!